Митя! Лезай! Лезай! Кто е то? Кай па е? Кай се дереш? За кай ми е чия камен е? Кто? Ти ле там! Скрили со се! Отихно, беден! Тър при миро их пусти! Они не пустил мене, че не? Но кай че не? Глей га, зево па ше изивал! Сгини! Че правите да я си зивам? Лажете! Лажете! Фант, пази кай говориш! Сега не съм хала тук. Кай па ме е наредил? Кай, изима! Женин па невеста, под миза зелья еста. Иво. Закай ме намарајо? Закай ме уси совражио? Сей не совражио тебе, Иво. Твоега очета совражио. Закай, стрич Юст? Закай? Заради ревщине. Па сај ми е вендар хото добро. Сам. Рес је. Хото је спременито ревно живљање. Марсика је видел и доживел. Сей бил на ладјах ки со плуле по всех морих света. In ko se je vrnil s tvojo materjo in se naselil tukaj, je imel polno glavo načrtov. Spodaj med ribiči največjo besedo. Tamle se zibljajo vaše ponve. Sveta Barbara, Sveti Just, Morska zvezda. 8 bark, 8 gospodarjev. Vsak zase. Vaše mreže so kakor predrta morska čreva. Lov pa seveda. Danes nič, jutri malo, mnogo nikoli. Vaše ženske otrpljenja posušene kakor trte. Vaša deca bolj lačna kot sita. Hej, mi smo pa tam lovili v Braziliji. Ti, Brazilijanec, za norca nas ne boš imel. Vsi se razumemo na lov, ampak za tisto, kar misliš ti, je treba velikih ladij, velikih mrež. To je pa za vsakega od nas celo premoženje. Če vsi skupaj. Uganej vsi. Vsi skupaj. Poglejte, možje. Vse, kar premorem, priložim. Kupimo si ladjo z motorjem, da bomo hodili loviti tja ven, z 200 metrov dolgimi mrežami. Vsi bomo delali, vsi uživali. Besede tvojega očeta so zmamile ribiče. Posvetovali so se. Renčali drug na drugega, se rašli in se spet posvetovali vso dolgo zimo. Na pomlad so zbrali vse svoje premoženje v en klobuk in poslali Brazilijanca v mesto od ponovo veliko ladjo. Čakali so ga teden, čakali dva, od jutra do večera so mencali na pomolu in oprezali po vodi. Vrnil se je proti koncu tretjega tedna, skrušen, bolan.
Убийте ме! Усе съм заправил! Iz uma je zbežal, kdo ve kam. In potle ga nihče več ni videl. Tvoja mati je v žalosti kmalo umrla. Oče je dobro mislil, je bil slab. Nesreča ga je srečala, zvabili so ga med karte in zadavila ga je strast. Ampak misel je bila dobra. Misel. Zapomni si, Ivo, človek je... Ne, ni. Moj oče ni bil slab. Vi niste slabi, Stričius, niste. Jaz ne bom slab, nočem biti slab. Ne, ti si dober, fanti. Šola naj očaka. Miloviš! Vidiš, to so morja in oceani. Drzni pomorščaki so jih odkrivali stoletja in stoletja. Tole je pa Pacifik. Ta je najbolj nevarn.
Brazilianec. Oče! Oh, da sem te našel. Da sem spet doma. Naši so mi zjutraj povedali, to je Ivo vesel. Brazilijanec je na smrt bolan. Domov je prišel umreti. Pa Ivo, ve to? Oba vesta. Pa se dela tako, da nič ni. Drug pred drugim skrivata. Danes, ko sem prvi dan doma, že bolje. Dom človeka ozdravi. Poglej, Ivo, najna barka ni tolikšna, kot sem mislil takrat, da bo tista za vso vas. Je pa najna. Ha? Sini ga lep. Kako to veš? No, vse zgodaj sem še dol pogledat. Lepa ladja. Da, delala bova, lovila in odplačala dolg. Da, oče. Oče, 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 ostrica Justa grem, boš počakal tukaj, takoj bom nazaj. Speči se in kmalo bo bolje. Mi da ostricom Justom te bo pozdravila, oče, da bo spet krepak in zdrav. Potem pa odrinemo, na morje. Srečen sem, da bom umrl doma. Vse je dobro, pomiri se. Težka vest mi je gnala po svetu, Just. Najhuje pa je, da vam nikoli ne bom mogel povrniti svojega brezvestnega dolga. Samo slab trenutek je bil, Just, pa je bilo vse pokopano. Vse je pozabljeno in izbrisano. Pri tebi da, a pri drugih ni. Sin moj, misel iz predavnih let je še zmeraj v meni. To je prava misel. Vsi ljudje drug za drugega. Nič zavisti, nič pogotnosti. Jaz sem bil slab. In je nisem uresničil. Toda ti si mlad, krepak in pošten. Ko sem te videl in to spoznal, mi je lažje. Ivo, zapuščam ti to lepo misel. Digni jo iz mojega srca in daj življenje. Za vzglavje, stric Just.
Stegnil se. Tudi ti se boš. Brazilijanec mojemu očetu in vam ni vrnil denarja. Ostala je njegova barka. Prodajmo jo, tako bomo dobili vsaj nekaj denarja nazaj. Kaj bi s tisto barko, se ni nič vredna. Če denar razdelimo, bo za vsakega komaj za kozarec vina. Boljši kozarec vina, kakor nič. Jaz sem za to, da pustimo fantu barko. Od česa pa ne potem živi? Je Brazilijanec kaj vprašal, ko odnesel naš denar, od česa bomo mi živeli? Sam si videl, kako je končal. Vseeno, meni ni plačal. Mojemu očetu tudi ne. Zato pa pravim. Vzemimo barko, prodajmo jo, denar pa razdelimo. Pa če je fant ne bo dal? Dal. Vzeli jo bomo. Eno, premakaj tega čepča. Tebe se čečemo, ti tole pa osel, kaj premakni ga, če moram. Oh, ženske, ženske. No, kaj premaknite ga. Osi, osi! Kam se vam pa tako mudi? Če nekaj galiva mu bodo vzeli. Nekaj galeba mu bodo vzeli. Stričust, jadro bo treba zakrpati.
Kaj pa je? Sem prihajajo. Tu ostanite in počakajte. Gleda, ne boš odprl ust. Meni prepusti vse skupaj, si razumel? Stojte! Zakaj? Da vam povem 10 pametnih besed. Kaj hočeš? Kaj se mešaš v to? Ker sem takrat dal denar prav tako, kot ga je dal tvoj oče. In ker vem, da tvoj oče ne bi nikoli tako govoril, kot govoriš zdaj ti. Vzemite mu to ubogo, Barko. Storite mu krivico. Jo boste plačali tako, kot jo je plačal Brazilijanec? S pokoro na tujem in prezgodno smrtjo? Ne! Ostali boste tukaj! In kadarkoli ga boste srečali, vas bo krivica ugriznila v srce. Kaj boste storili zdaj? Ga boste ubili, da ga ne bi več srečali? Potlej ga ubite rajši zdaj. Ubite ga. Ne poslušajte ga! Jaz pravim bolje nekaj, kakor nič. Slana voda je tudi boljša kot nič. Ga ne bodo vzeli, stric Just? Ne bodo, Ivo. Ne bodo. Ostane moj! Sin mi ga lepa.